Danes, danes je bil dan za skušnjavo, zdaj pa tako ne, ko sem jaz videla tiste pice. Ja, tudi meni. Noro, ne? Jaz sem tudi noro. Zdaj, tako govori Jasna, kot da je na neki hudi dieti, ker hodi na fitness, ne? Pa pač, da ne more pice pojesti. Ja, ampak, mislim, jaz sem zavohala to preko kamere, to pico. Stare, moram priznati, ko sem pa tole videl, mi je pa skor kap. Kaj bi dal, da bi gledal še v kiki? Kašni izzivi? Zelo okusna pizza. A ja, jaz sem mislila, da se ti je to pice zaluštalo, da te je kap, ali kaj, ne? Ne, ta star, lej, ti bi šel na izziv, pa še ni šel do konca. Ja. Pa nisi nič naredil, ta star, ja kaj, če tri dni imaš cajta. Ampak če bi šel do konca, bi pa lahko pojedel že dve pici, pa bi bilo za manj. Ne, že, včasih sem res živčen, zato ker imam feeling, da govorim s tem, ta star, upozor, veš, kolikrat sem rekel, ej, ne izpostavljaj se tak. Kuhaj, naredi si naprej obroke, fokus ta star. Fokus, samo še en mesec je do konca. Ja, ampak težko bi Mojco premagal, tudi Aleksandar je odstopil in zato je boljš, da se je po mojem... Še več kosov. Ne, bolj bi bilo, da spoh ne bi to. To pa reči. A na, in kaj moram reči Henika, veš, on se sam smeje pa razmišlja, veš. Ne, pa tudi veš, kaj je meni zanimivo, lej, in on je bil že zunaj, on se je že najedil tega, on bi pač mogel... Ravno zaradi tega se zadržata, ne? Ne vem, recimo, ne vem, Mojca ni bila, Aleksandar ni bil, Boja ni bil zuni in pač oni so si res lahko zaslužili, če lahko komu rečemo, okay, da si je. Ok, v redu, ampak on pa nimam pač ne, razlage, da ja, ne, je on sprijel ta hoče samo potrditi, da res nima fokusa, tako kot pač ti ropotaži celo podajo. Ampak sej ti vendarle večkrat poveš, da sej oni delajo podjeti in ni važno, kaj narediš enkrat. Torej, če gre, pa pojema v pice, mu ne more tako škodati na tehtanju v petek. A lahko no, repliko na to? Hitro, ja, sam ne tri dni do deadline-a. To je isto, yes, ja, ja ok, spenja, ni važno, kaj poješ enkrat. Sam če dva dni pred tekmo zažaru, pico sem podrl ves del, na odru nam zdel, tako kot mogo. A se strinja? Ja, se in to je on naredil petek, zdaj. Petek pa že trka pus, na duri, ne? Če bi on zmagal, pa poješi na pico, bi rekel svaka čast, ja. To je ja, to, ok, si. Ok. Ja. Za zmago si sprvošil, ne pa dva dni do meje. Ja. Moš jesti eno pico pa pol, no. Kakorkoli, jaz grem danes po te oddaji direkt na eno pico in to točno ti ja popravil neapolsko pico, ka ta je drugačna.